Danes nam je pot spet zanesla na obalo in tukaj za nama je povsem nova Škoda Scala. Zdaj ima tudi Golfenha res močnega konkurenta. Uf, ja, sem vem močne besede, ampak že po 15 minutah sva oba vedla, da so se pri Škoda 3 dobro lotili tega projekta. Začel bomo na sprednjem delu skale, zato ker je meni najbolj všeč. Nove Škodine polne LED luči s kristalnimi vzorci, tale maska, ki je zdaj povezana in sledi tudi ostalim novim Škodinim modelom, pa tale spoden del, tukaj sta dve LED meglenki, ki zavijata tudi ovinke, pa ta prava reža za dovajanje zraka okoloteke. Pa tale 17-colska platišča res dobro zapolne avto. Lep detalj so tudi tale črna ohiša na ogledalih. Pa tale smernik. Tudi na zadnjem delu je skala povsem svoja. Tole zadnje steklo se razpotegne prav tukaj do luči in pa Škodin znak, ki zdaj ni več znak, ampak so ga razporedili v črke, tako da je večji pa tudi bolj opazen. Pa spet kristalne Škodine luči, ki so zdaj malo bolj špičaste. Pa še tale sekvenčen smernik, ki res zgleda hudo. Mi je pa zanimiv tale difuzor, ki nima nobenega okrasnega dela za izpuh, pa tudi izpuha se ne vidi, tako da kakšni mislijo, da je celo električna. No, se ima hoče bo. Če ne električen, pa vsaj hibriden. Za hibrida si upam staviti. Tale najna skala je opremljena oziroma pod pokrovom skriva literski trivalni bencinski motor in ima 116 konjev pa 6 prestavk. Zdaj pa upam, da vsi tisti, ki še zmer dvomite v tem male mlinčke, da ste se že navadili, ker 50% avto, ki jih zadnje čase testiramo, imajo pač trivalnike, pa po možnosti so še literske prostornine in ja, dobri so, res so dobri. Ta motor je ta prav za ta avto. Dajte res proba, če še niste, da bodo vsi ti dvomi obrženi. Pa izjemna je bila tudi poraba, ta se je gibala okoli 5,5 litrov, kar je za trivalnik, pa tukaj velik avto, res dobra stvar. Ok, kaj pa vožnja? Prej že na začetku si rekel, da so oba po 15 minutah vedela, da so tlele zares zagrabili tole skalo pri Škodi. Res je, v bistvu najprej bi izpostavil že sedeže, ki so res udobni, tu dejansko pri pomoreh vožnji, potem pa tukaj še podvozje. Ti si mogoče lih malo bolj navajen iz Octavije še, kako se ti je tam zdel pa tukaj. Ja, precej mehak, v bistvu se tudi skala dost podoben pele, mogoče malo bolj čvrsto, ampak še zmer avto je zelo mehak. Ovinki mu sicer niso tu in ne me narobe razumeti, ampak še zmer, ful je udoben. Men se je najbolj dopadil na avtocesti. Po hudobnosti na avtocest pripomore tudi to, da je ta motor res tih. Jaz tega nisem pričakoval, ampak to je res presenetno avtocest, tudi pri višji hitrost. Pa še ena stvar je, je res dost prožen. Tudi če ima sem 116 konjev, ne rabiš prestala tu nižje prestava, da reš prehtivati ali pa da dobiš lih malo več za leta. Ja, pa tudi sama kabina je zelo lepo izolirana, tako da ni nega prevelikega hrupa. Tudi, ko se pogovarjate pod prostoročnem telefonu, se da čist normalno. Zdaj po vsem tem pa pridemo tudi na notranjost, ker se mi zdi, da je tudi tukaj kar veliko novosti za Škodo. To je tisto ta glavno pri skalu. Pri notranjosti bomo začeli kar z vstopom v leto. Tale Škoda skala je opremljena tudi skile s vstopom, tako da tale ključ je v bistvu povsem nepotreben, tako da pri Volkswagenu, pri Seatu, pri Škodi lahko bi se že znebil tega. Gumb za zagon je tukaj, kar je v bistvu kar fajn, ker tisti avti, ki imajo keyless sistem, imajo potem tukaj samo en črn pokrovček, ki ni ravno lep. Zdaj pa ta glavne stvari so se zgodile pa tukaj v voznikovem okolju. Tale osreden zaslon zdaj ni več integriran v tole armaturno ploščo, ampak stoji kakor ena samostojna tabelca. Res je ful velika, tukaj pa stran imate še dva fizična gumba, pa potem tele komande na dotik. Pa zelo lepo so prenovili tudi tale osrednji meni, ki je zdaj res dobre kvalitete, tako da so skor ta prave fotografije, čeprav so še zmer renderi. Jaz bi si mogoče želel, pa če ne prej pri kakšni prenovi, da bi bil cel tale zaslon na dotik, pa bi bil pa res špica. Če gremo tukaj dol naprej, tudi tale del za klimatsko napravo so malo prenovili, zdaj je malo bolj minimalističen, tako s črnim steklom. Tudi znebil so se večino tipk, tako da je vse skupaj malo bolj minimalistično, pa tudi prijetno za pogledat. Pa tako, da vsi pričakujemo, ima tudi Škoda skala seveda veliko teh varnostnih asistenčnih sistemov, sledijo trendu vsem ostalim. Ima se pravi sistem za preprečevanje naleta, ki ti v bistvu meri razdaljo, pa te opozori na to, če si preblizu kakšnega avta. To bi koristili marsikomu. Pa ima tudi parkirne senzorje spredi zadi, lane assist, jaz bi definitivno doplačil še za parkirno kamero, ker to je zmer fajn imeti. Pa radarski tempomat. Pa radarski tempomat, pa avtomatski menjalnik, pa se pa že v bistvu kar nabere. Ampak ja, tako kot na vseh Škodah, lahko tudi na skali v bistvu dodate veliko dodatne opreme.
tako se pa tudi cena lahko krepko poviša, ampak kakor si lahko prvošte, tako si pa tudi dejte. Ampak to ni nič novega. Avti se res dražajo in nimamo kaj. Vse to nas čaka. Kabina skale je zelo prostorna, tako na sprednji kot na zadnji klopi. Na zadnji klopi me je res presenetilo, koliko prostora je še nad glavo, ker je streha kar malo udolbena zgorej, pa tudi za kolena ga kar nekaj ostane. Zdaj pa eno vprašanje zate. No, najljubša stvar v skal. Ali pa na skal. Noter sedeži, zunaj pa spredne luči, ki so mi res tako ful vrhunske. Sploh ta diamanten ozorec, pa napis, pa kako deluje, res hudo. Sam še matrične bi mogla biti, da bi bila res huda. Bilo noro. Evo, jaz bi se tudi pridružil Andražu pri sedežih, ti so res dobri. Jaz moram priznati, škoda da je bila pri meni kar velik točk s tem modelom. Tudi jaz se strinjam, nikoli prej nisem škode tako občudval, kaj jo zdaj s tole skalo so zadelu polno. In jaz se že veselim, da dobiva na test tudi kakšno malo bolj nabrito verzijo skale. Mogoče VRS, tako kot ste me zanič popravili, gledalci VRS, čeprav jaz še zmer mislim, da je to tihi V. Ampak, ja, glavno, veseliva se kakšne malo bolj nabrite športne skale in to je to od naju za danes, pa se vidimo v naslednjem vlogu, pa če še niste subscribali, ne vem, kva še čakate, Rdeč box, se vidimo.